Prihodnost, kar verjetno tudi vas zanima kot raziskovalce, kot študente, in kaj da boste tudi vi prinesli nam, ko bomo šli v penzijo. Tako da mogoče pol na koncu skozi diskusijo bomo govorili več o samem našem podjetju oziroma kar vas bo zanimalo, kaj danes počnemo. Danes mogoče spremljate objekte po celem svetu, kaj se gradi, če vidite razne Discoverije, greste v Dubaj, v Ameriko, to arhitektura je neverjetna. Kar vidimo danes, so taki objekti, to so malo futuristični, ampak praktično so že danes objekti, ki si jih težko predstavljali, ne vem, še 10-20 let nazaj. Vsi ti objekti imajo top tehnologijo. To je enako, kot da če danes gradite hišo, tudi vse mislimo, da najdemo, da gradimo in vse je top in vse bomo imeli najbolj moderno. Torej, to so par sistemov, kar je pač pobranih teh slik, ki je nešteto možnosti tehnologije danes za ogrevanje hiš, za hlajenje in materiali, ki se danes tudi prodajajo, od fotovoltaike do gradbenih materialov. Praktično, karkoli gledate reklame, kjerkoli iščete, ali študirate arhitekturo, ali gradbeništvo, praktično vsi govorijo izključno o nekih top produktih. Tako da danes je skoraj nemogoče, da bi naredili objekt, kjer bi se čudovito počutili noter. Od komforta, energetske varnosti in vse. Jaz mislim, da niti en proizvajalec tega ne trdi, ne kot zagotavlja za svojo opremo. In tako izgledajo pol danes objekti, kamorkoli gremo, neki moderni objekti, praktično tudi ta vaš čudovit objekt znotraj tega izgleda čudovito, čeprav ima malo večjo zgodovino kot novi, ampak praktično tehnologijo nikjer ne vidimo, je vse skrito in ko pridemo take objekte, smo vsi fascinirani in nadušeni, kako je v redu notri živeti. Ampak potem resnica je malo drugačna, ne? Pridete nov objekt, 100 milijonov evrov vreden objekt, poslovni objekt in hotel in potem neštetokrat vidite pač take zadeve. Ne? Pridete v avlo, 10 metrov visoka, cela steklena, top tehnologija in če pogledate dobro, tisto gospod, ki se sodi za mizi, ima spodaj pečico, ki je mrzlo. Zdaj, kako je to mogoče? A ste videli take prizore že? Ali ne verjamete v tole? Ali pa hiše, ki se danes se zida. Ogromno je novih hiš, vse je sprojektirano, vse. In gospa ni najbolj zadovoljna, ker je gospe je vedno mraz, ne? Zato sedi potem zraven kamina, ki je star pa 200 let. Torej, kje je glaven problem danes v teh objektih? Ali pa danes, ali pa čez 10 let, ali pa čez 30 let? Ne vemo, ne? In se ponovijo objekti, danes, jutri, čez en mesec, čez eno leto in spet bomo imeli podobne probleme. Ampak poleg te gospe bomo najdeli pa eno, ki bo pa okno odpirala, ne? Zdaj, kako to rešiti? Ima kdo idejo? Noben. Torej bomo imeli še vedno take objekte. Prosim? No, to je že prva rešitev. In smo rešili komplet, zmanjšamo investicijo za 30% v objekte. Tako zgleda pa poleti, ne? Ampak to zgleda poleti tudi v hotelih. Pa to zgleda tudi v poslovnih objektih, ki ga otvorijo kot top objekt na svetu. In ko prej kar nekaj preveč ljudi, se to začne dogajati. In ko prej preveč ljudi v prostor, ali je dimenzioniran pravilno ali pa ne, se vedno zgodi nekaj nepredstavljivega, ne? Oziroma nekaj, kar nismo mi planirali. Ne? In to se zgodi enostavno zaradi tega, ker naredijo prostor za nek drugi namen. Recimo, če danes, če prinesejo zelje recimo catering, pa bomo vsi jedli joto tle, ne? Bo pa tako podobno zgledalo. In potem odpremo okno in zgleda tako. In to govorimo že leta in leta in leta in govorimo, proizvajalci naredijo top projekte, inštituti razvijajo top produkte in vedno ista zgodba se ponavlja. In potem se človek vpraša, kaj ima smisel vse to investirati v te vse objekte.
Ker vsak od proizvajalcev do opreme, recimo do grevanja, bo trdil, da njegova oprema je top. Nihče ne bo rekel, ne, naša oprema je problem. Po navadi je vedno kriv kdo? Ja, še bolj pa rečejo, ne, izvajalc, ne. Ni točno odmontiral tako, kot smo mi predstavili si, ne. Oziroma bojo rekli, pa smo rekli arhitektu, ne, ne dela take stavbe, ki ne bo v redu, ne. Pa niso rekli, ne, ker dače ne bi bil projektu, ne. Tako da tle je zelo zanimivo, da je skozi stoletja, tisočletja razvijamo in imamo v objektih podobne probleme, ne. Se nekaj hudega premaknemo naprej, ne. In potem imamo stavbe, ki so nove, ki so zaprte, energetsko varčne in kar naenkrat zagledamo te stvari v stavbah. Ampak po nobeni teoriji tega ne bi smelo biti. Vsi trdijo, da so vsi naredili perfektno. Potem se kliče nadzornike, pregledajo, nadzornik je gotovil, da ni bilo napak, ampak to se dogaja. To se dogaja tudi zaradi vremenskih sprememb, ne. Ker če gledamo, kako so bili projektantski zahteve pred leti, kako so danes, se je kar nekaj spremenilo. In seveda tudi navade ljudi skozi leta, ne. Zdaj, rešitev, gospod je že povedal eno, ne. Radimo, kaj naredimo pametne obleke, ne. Radimo pametne obleke in bomo zgledali tako, ne. Recimo, tega človeka lahko postavimo na Luno, na Mars, v Vipavo, njemu bo vedno prijetno. Temperatura bo v redu, ne bo premrzno, ne bo to, mogoče bo malo bolj okoren, ne. Ampak načeloma vse pogoje ima zagotovljene. Drži? Zdaj pustimo, kako se noter počuti, ne. Ampak pogoji bivanja so sigurno perfektni, ne. Stališča kvalitete zraka in vse, kar spada zraven. Zdaj, to podobno zadevo je imel človek, daj, 69, kako je šel na Luno, ne, podobno. Ampak takrat so to uredili, zdaj na Luno, na Zemlji, pa še vedno ne moramo tega urediti. To verjetno imate tudi podobne probleme med predavanjem, ne. Ki se malo segreje, potem je treba odpirati okna, potem drugi krči na drugi koncu, da je mrzlo. Bi take obleke bi razdelili mogoče, ne, na začetku predavanja. Zdaj, da se človek dobro počuti, kaj potrebuje, toploto, ne. To je pa zdaj malo bolj preprost primer, ne. To tudi kupite na Amazonu, tako da niti nitko drago, ne. In ste vi rešili, ne, ni problema več potem z ogrevanjem, ne, ne bo več mrzlo. Pa hladilne jopiče, ne. Potem pa vedno, ko govorimo več, ko po radio ti zdaj je večkrat objavljeno, ozon visok pa vse skupaj, zapirati okna, biti noter stavb, potem pa nastane itak problem s kvaliteto zraka. In s kvaliteto zraka se ukvarjamo tudi že nešteto let in ga ne moremo rešiti. Potem pa z eno preprosto napravo, ki stane, ne vem, 100 evrov, ne, pa pod vodo dihamo čist zrak. V objekte, ki stanejo pa 100, 200 milijonov, pa ne moremo. Tako da z tega stališča gledano, kar študirate, kar boste študirali še, ne, in razvijali, vidite, imate nešteto možnosti še za razvoj. Tako da se ni nič za bat o prihodnosti, ali bojo službe, ali ne bojo. Ne. Vedno večje služb. Ne. Samo je treba narediti nekaj novega. Ali bomo naredili mi, a pa bo nekdo naredil nekdo drugi. In bomo mi poskušali tisto potem prodajati, inštalirati, bomo spet na iste. Ne. Spet bomo mi krivi, ki smo mi tisto uporabljali, ne pa ki smo tisto mi razvili. Zdaj, če hočemo, da vemo, kaj je narobe v objektih, kaj bi moglo biti drugače, prva zadeva je, da merimo. In danes, če pogledamo mi ta prostor, kaj merimo tle noter? Če bi dobro pogledali, bi najdli tja pa sem kakšen senzor, ne? Ampak tle noter je zdaj 50 ljudi in če naredimo anketo, kako se ljudje počutijo, koliko bo različnih odgovorov? 50? Ja, ponovadi rečejo dva Slovenca, štiri mnenja, ne. Tako da 50 verjetno da res, ne. Ampak če tega ne merimo, ne, ne bomo vedeli. In tega se ne počne.
Ne vem zakaj, ali ni tehnologije, se ne da, ampak se ne počne, enostavno. Torej, meriti treba pretežno te veličine za kvaliteto bivanja. Sigurno je še kakšna več, ne, ampak te so tiste izhodišče. In to ne eno v prostoru, ne, ampak na vsaki mikrolokaciji. Ne. Torej, za vsako gospo je treba posebej izmeriti, ne, pa so vsakega moškega. In ponavadi se meri še na različnih lokacijah, ne, višinah. A doma se vam tudi dogaja podobno, da je nekdo zadovoljen s kvaliteto, drugi pa ne, bivanja. Tudi. Ako graditi, ko ste gradili hišo, pa ste se tudi to vprašali, ali bo tako? Ne, ne. Arhitekt je rekel, da bo vse perfektno, projektant je rekel, da bo vse perfektno. In tudi je, ne. Če pride on noter, bo za njega vse perfektno. Ker naročnik pa ni povedal, ne, da imajo malo različne poglede, kaj želijo imeti. Torej, enostavno, tako ko gre vse v svetu, ne, tako ko ima vsak pameten telefon, tako ko ima vsak svoj Facebook, enostavno tudi kvaliteta bivanja je treba prilagoditi posamezniku. Zdaj, kaj je mikrolokacija? To so razni poskusi v svetu, kako se to dela, ko se zagotovi boljše pogoje. To je en primer, ne, ampak en najbolj uporabljen primer pa kje je? V avtu, ne? Koliko let je že leva stran nastavljiva posebej, leva pa desna stran? In koliko je razdalja med šoferjem in sopotnikom? Koliko je? 20 cm, 30? A je logično, da je to? V celi bajti pa en senzor. Zakaj je, a kdo ve, zakaj je v avtu potrebno to? Ja, isto bi bilo doma. Ali pa doma nastavi ženska za celo bajto, ne? Tako ste rekli, verjetno. Ne? Ne, to je najbolj nazoren primer, ne? Kaj je pametna stavba. Ne? Pametna stavba je, prvi primer je avto. Ki vi sedite in ni treba nikamer ne hoditi, ne se premikati, imate vse pri roki. In to na levi strani in na desni, na 2 kvadratnih metrih. Dosti študij je bilo narejeno okrog tega in vse in ljudje se težko razumejo, zakaj je v avtu to potrebno že 10 let, v objektih pa tega ni potrebno. Pa se nihče ne ukvarja s tem. Mogoče se ne gre, pa se gre za ozaveščenost, ali ne vem zakaj. Tako da tle imate vse pač pri roki, ne. Torej, kako bomo pa to delili v prihodnosti, ne? Tako sem rekel, prvo, ne bomo govorili še, kako bomo to realizirali, da se bo to izvajalo, ne? Ampak da bomo sploh gotovili, kaj želimo imeti. Kako se takrat počutimo, ko nam nekaj ustreza. Recimo na potniških ladjah, kamer delamo že 20 let, ne? Zaradi pretežno vredno ameriških gostov, ne? Na termostatu je prepovedano pisane številke, ne? 20 stopinj, 21, 22, ne? Ampak imate vse samo v bar grafu, malo bolj toplo, malo bolj mrzlo, ne? Ker drugače hitro prije potnik z odvetnikom, pa bojo izmerili, da je 22,3, ne 22,1 in zato se je on prekladil. Torej, prvo se gre za meritve, da imamo verodostojne podatke, kaj nam lahko ustreza, ne? In prihodnost, ki jo mi vidimo, ne, je ravno v temu. Prihodnost vidimo v senzorih, ki jih bo milijon povezanih pač v neko mrežo, ki bomo zagotavljali in gotavljali sploh, kaj se dogaja v objektih. Brez meritev ne moremo nič kaj početi. Tega mi še danes nimamo, ma upam, da naslednje leto ga bomo pa imeli. Da to lahko naredimo, se skriva, ne vem, tle je recimo 20 let znanja. In tako, ko je gospod že prej rekel, ne, mogoče je pa lažje imeti obleke, ne.
Tudi te obleke so že na trgu, ne. Zdaj, ene stvari se prime bolj hitro, ene bolj počasi, ampak praktično klimatizirane obleke so že in imamo vse podatke na voljo. Ampak bistven korak naprej bo, ko bo vsa oprema gradbena to zagotavljala. Od gradbenih materialov do pohištva. Ko bo gradbeni materiali to zagotavljali, ne bo potrebno več potem se ukvarjati, kdaj bo vlaga nastala, ali bo mrzlo, ne bo mrzlo, kakšni so vremenski pogoji, ker enostavno materiali bojo sami vedeli, kaj se dogaja z objektom. Zdaj tle lahko rečemo, bo tako ali pa ne bo tako, ne, jaz vam garantiram, da bo tako. Ker drugače ne gre, ker če spremljate svet, kaj se dogaja v komunikacijah, vse teži v komunikacijah. Zdaj, kdaj bo to? Jaz mislim, da bo kmalo, ne. Ko Bill Gates je rekel, vse, kar napovemo, kaj bo v naslednjih 2 letih, vedno vse kasni. Vse, kar napovemo, kaj bo v 10 letih, vedno prije 3 leta prej. Kako je danes skoraj nemogoče otrokom razložiti, da je pametni telefon je star, koliko, 11 let, ne? Vse je 2007, ne? Mislim, da je prišel ven, ne? Da kako otroku povedati, kakšen je bil svet brez pametnega telefona? Enostavno je nekaj, kar obstaja, odkar obstaja svet, ne? Tako hitro se stvari spreminjajo. In če greste danes kupiti televizijo, ne? Kar sem šel na hitro pregledati, mislim, da ne obstaja več, da nima internet priključka. Kdo rabi? Mislim, da zelo malo ljudi, ne? Ampak vse gre v komunikacijo. Torej, tudi prihodnost naše firme vidimo ravno v tej zadevi. V zadevi, ki ne obstajajo, ki ne vemo, če bojo obstajali naslednje leto, ki letos ni tehnologije, ki bi to lahko še dali na trg. Mogoče je kakšen startup, ki je na svetu, mogoče je inštitut, mogoče že v vaših laboratorijih imate nekaj, kar bi lahko industrializirali. Ampak sigurno je tole in vsaka taka opeka bo točno imela tole noter. Zaradi sledljivosti in zaradi zagotavljanja bivanja v prihodnosti. Danes imate hladilnike, pravijo so že pametni, ne vem, žarnice so pametne, vtičnice so pametne. Tega je ogromno že na svetu, ne. Tudi praktično mi živimo tega, ki prodajemo pametne naprave s komunikacijo. Ampak kaj je pa tista prava prihodnost, ki jo vidimo in ki je faktorja krat milijonkrat več, kar bo svet pognala naprej, oziroma naš posel je pa ravno v teh zadevah. Ta zadeva je tle samo simbolična, ne? Ampak od tega mi mislimo bistveno več. Eno je praktično meritev, potem je pa samo zadostnost. Če pomislimo, koliko energije gre v nič, ne? Zdaj imamo mi svetilke, rabijo elektriko, tvori svetlobo, ampak ta svetloba gre v nič na koncu, ne? In to svetlobo je treba tudi shraniti nekam. Ni samo sonce tisto, ki da fotovoltaika, to je ta luč, ne? Nažalost, da danes še premalo, ne? Ampak jutri bo dala malo več, čez 2 leti bo dalo še več. Torej, da nič ne gre v nič, ne? Že po fiziki energija se ne izgubi, ne? Samo mi jo ne znamo shraniti, ne, tole trenutno, ki gre za nič, ne. Tako da tale prostor nikoli ne bo več črn, ne, oziroma bo tak, ko bomo želeli, ampak bo samo zadosten. In praktično, karkoli bomo vgradili v hišo, ne, ali bo to stena, že stena bo sama po sebi fotovoltaika, ne. To smo se tudi že v vašem laboratoriju pogovarjali, ne. Oziroma, mislim, da so že tudi na trgu nekateri premazi, ki to znajo narediti. Da pač absorbirajo energijo. To bojo, pardon. Svetilke so že, klime so že, senčila so že, okna bojo, stekla bojo, stekla, ki se same zatemnijo, ki so že na trgu, ampak enostavno so predraga. Ampak vsako zadevo, ki bomo kupili, ali je ključavnica, ne, pa roža se bo samo zalivala, ne, vsaka zadeva bo komunicirala. Ali mi hočemo, ali pa nočemo. Zato tudi danes nočemo, da nas 24 ur na dan sledijo, ne. Nočemo, ne, ma telefona ne ugasnemo, ne.
Tako da tle je prihodnost, tako da tudi vabljeni vsi k nam na podjetje, v razvoj, v prodajo, v marketing, za vse te zadeve, ki jih bomo v naslednjih letih razvijali in prodajali naprej. Kar danes počnemo, je tako, kot je bilo povedano že v predstavitvi, so potniške ladje, ki zagotavljajo take potniške kabine in tle ponavadi pride ta naš termostat. In se nekaj hudega ni zgodilo v zadnjih 10 letih. Kabine so podobne, ladje so podobne, malce, ki vse skupaj hitrejše. Raziskav je pa ogromno, ki se dela na tem. In enako je v hišah, inovano je v večjih poslovnih objektih. Torej vse temelji danes na razvoju materijalov, ki komunicirajo. Pa komunicirajo, tako kot sem povedal že na začetku, izključno z namenom povečanja udobja in varčevanja z energijo. Ker danes neke energije se proizvede, ogromno energije se proizvede, ne? Ampak vedno je premalo. Ne? In skozi takih par primerov, ki sem jih povedal, vemo, da so tle sigurno enormne množnosti še pri varčevanju. Tako da kdorkoli straši pa govori o problemih s službami, bo je prišli roboti, pa ne bo tega, ne bo unga, ne. To je, nič ne drži, ne. Sveda bo za tisti, ki ne bojo razvijali robote, ne. A pa ki ne bojo razvijali take zadeve, za tistih ne bo službe. A pa službo je vedno več na svetu, ne. Če se je človeštvo povečalo, ne vem, za 3 milijarde v parih letih, zaposlenost se ni zmanjšala v Evropi, ne. Da bi kar naenkrat vsi bili brez služb. Ampak, če gledamo tako naprej, tako kot so gledali vedno Slovenci v preteklosti, ne? Tako kot je bila včeraj recimo 70. obletnica Jožega Štefana, ne? Tako da imamo tudi Slovenci Štefanu zakon po njegovi zaslugi, pa ki imamo ogromno znanstvenikov v svetu, pa še Nobelovca smo pridobili, ne? Prejšnji teden, ko je dobil slovensko državljanstvo. Ne? Tako da teh primerov je v Sloveniji ogromno, pa tudi v naši okolici, ki so skozi stoletja dokazovali to inovativnost, in ni nobenega razloga, da ne bi bili še bolj inovativni, še bolj napredni v Vipavi ali pa v Sukanu, pa še kje vmes. Tako da hvala lepa. To je bilo od moje strani, še kakšno vprašanja.